Kasneje pa so se glasbeni strokovnjaki le odločili, da je delo napisal Leopold Mozart. Ena izmed možnih domnev je, da bi naj simfonija nastala, ko je Jozef Haydn na sejmu kupil igrače za otroke na dvorcu Esterházy. Na božični zabavi pa je otrokom priredil koncert. Tukaj pa zgodbe še ni konec. In zgodilo se je, da so znanstveniki odkrili rokopis Leopolda Mozarta iz leta 1759, vendar so se tudi tukaj pojavili dvomi o resničnem avtorstvu simfonije, ker je bil Leopold Mozart znan tudi kot prepisovalec notnih zapisov. Torej, mladi glasbeniki, ko boste začeli pisati svoje skladbe, pravilno podpišite in shranite, da ne bo kasneje kakšnih nepotrebnih nesoglasij. Z glasbo lahko povemo in izrazimo veliko več kot z besedami, zato je najbolje, da se prepustimo poslušanju otroške simfonije, ki jo bo ponovno izvajal simfonični orkester pod taktirko profesorja Petra Vojtoška. Prisluhnimo. Thank you.
Thank you.